Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes sem v svojo družbo povabila najmlajšo županjo v Sloveniji, to je Jasna Gabrič. In glejte, kako zanimiva zgodba je. Kdaj sem jo jaz nazadnje videla? Kar nekaj let nazaj, jaz sem takrat delala na radiju, tudi ona se je pridružila tej radijski ekipi in od takrat se je veliko zgodilo, jaz sem potem začela delovati tudi na televiziji, pa sem imela predolg jezik, pa sem pa ugotovila, da bo najboljše, da kar začnemo in zaštartamo svojo produkcijo in je potem nastal Klepet ob kavi. No in ona med tem časom pa bam! Postala najmlajša županja z izjemnimi rezultati. Takrat sem jo videla nazadnje, ko je bila še soradika oziroma radioaktivna z mano. In evo danes pride v našo družbo. Zelo natančna in točna je bila že takrat. Kar naprej, pozdravljena, dobrodošla. Dan. Wow! Živjo. Jasna. Zdravo, Jasmina. Zdravo, zdravo. Povej, a ti lahko rečem Jasna ali moram, gospa županja? Ker Jasna, prosim. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Hvala Izvolite lepa. Si. Hvala ne, lepa. Čuj, neki pa naj jo vendarle druži. In sicer vsi so mislili že kar ene parka, da smo doseči. Ja, to je pa res. Ja, ja. Pa še ni, ne? Pa še ni, ne? Ampak lahko se pa takle postavlja, a ne? Pa pokažem vam. Ja, pa ne vem, pa... Ne? Da ni. Ne, ni še, ni še. Bova javne, ko bo. V redu. Evo, izvoli. Hvala. Ja, obe dve smo že v teh letih, a ne? Ja, ampak bova v letih ne bova, ne? Ja, v letih, no, v letih ne bova. Ih skrivava in nikova ja. Vedno, upam, da ne. Ja. No, vsekakor naj vzdružuje tudi to, da sva strastni do svojega dela. In v bistvu ti moram priznati, jaz res ne gledam poročil, pa teh stvari nisem bila seznanjena s tvojim županjevanjem. In potem sem enega dneva v Žalcu brala en časopis in o ženskih županjih ugotovila, da si to tudi ti in kako neverjetno dobre rezultate imaš tudi, koliko ljudi recimo, ne, da imajo službo, pa te zadeve čestitam. Hvala. Iskrene čestitke. Ampak se, jaz vedno rečem, da to je ekipa, ja. K sreči seveda tudi, se zdaj tudi globalno stanje izboljšuje. Hkrati pa jaz mislim, da kot ekipa smo se zelo prevetrili na začetku mandata in res... Kaj to pomeni, da si jih veliko zamenjala? Ja, ne, ne, veliko. Bilo je kar nekaj upokojitev, nekaj takih ali drugačnih prekinitev delovnega razmerja, ampak jaz mislim, da smo pa zdaj res taka prava ekipa. Neustrašni bom rekla, da se zdaj lotimo tudi tistega, za kar bi mogoče kdo prej, ko sem bila še pod županja dve leti, rekel, se to je pa brez veze, pa to tako ne rabimo, pa to se tako ne da, tako da to mentaliteto je bilo treba počas malo spremeniti. Zdaj, koliko je županji v Sloveniji? Od 212 občin, 16, samo 16 občin vodijo ženske. Okay. Kar je malo, ne, po moje. Ja, je kar malo, ja. Ampak recimo, ne vem, ampak nekje sem zasledila, da ženske, ki so predsednice države, ja. Da tistim državam tudi gre dobro, tako da je to nek tak trend, ne? Ja, upam, da, se pravim, zdaj sem ravno kar brala, ne, ko sva že prej začela v nosečnosti, da novozelandska, ali katera premierka, ki je zdaj postala, ne, na položaju premierke, ja. Je zdaj tudi noseča in je tudi rekla, 3 tedne bom v porodniški, potem gremo pa naprej, bo pa mož prevzel, ne? Tako da se vse da, če se hoče. Ja, support, če imaš od zadnje, je to v redu. Ja. Povej, kaj pa prihodnost, kako gledaš? Ker, mislim, tebi ta vloga paše, v nulo ti paše, pisana ti je na kožo. Ampak kako pa kaj prihodnost pa te zadeve? Ja, najprej prvi cilji so zdaj to, no. Jaz sem si zadala neki cilji skupaj z ekipo, s tistimi, ki me podpirajo, pa so z menoj. Smo si zadali neki cilji v mesto, kaj vse želimo spremeniti in naprej. Potegen, bom rekla, iz neke zgodovine, iz neke, bom rekla, sevine, za katero so nas vsi poznali po Sloveniji in moram reči, da se fantastične zgodbe odpirajo od Trbovljeno v medijskega mesta z ekipo Delovskega doma, od ekip okoli Devesofta, Kickstarteru, velik projektov, zdaj celo zadnjico prišli k mene na
mlada ekipa, na Kickstarter spet želijo iti, ki so se iz Ljubljane, zdaj jih nam prišli in celo preselili, iskali stanovanje, ker pravijo, da je tako dobro okolje tudi za te vse nove zgodbe, za te podjetniške, zahvaljujoč tudi ekipi Deve Softa. No. Tako da se odpirajo, so priložnosti, delamo naprej. Sam jaz vedno pravim premalo, imamo te samozavesti, pa jaz mislim, da nas sploh Slovencije imamo premalo. No. Ja, zani sem se pogovarjala z enim, ki je sicer dolgo časa deloval v Sloveniji, potem se je preselil v Ameriko, tam res blazno uspel. Prišel nazaj in je imel eno predavanje za podjetnike. In jim je bilo tukaj zanimivo, kaj je rekel, glejte, vi se nečesa ne zavedete. Slovenci smo ekstra mrljivi, ekstra sposobni, razgledani vse. Sam nekaj pa je, ne znamo se prodati. In ta samozavest nam očitno manjka, kar je pa ti dejansko imaš. No, to je fajn, to mi je všeč. Ja, ampak preveč je tudi ni dober imeti. Ja, lej, ne, preveč pa ni več samozavest, je pa prepotentnost potem. No, no, ne. Ja. Jaz ti ne znam postavljati vprašanja, ki so pomembna, ne, taka županska. Sem pa v bistvu govorila, ker sem zvedla, da prideš, ker si potrdila, da prideš, sem pa govorila z gospodom Anton Komatom, ne vem, če ga poznaš, on je tak svobodni raziskovalec, zelo vlada velik stvari, ogromno knjig je napisal in tako naprej. In sem mu jaz rekla, če bi bil vi župan, pa kaj bi vi županom, kaj bi jih vi vprašali, pa kaj se vam zdi pomembno, pa tako naprej. In je rekel, lej, najbolj pomembne so zmeri tri stvari, zemlja, voda, pa seme. A ne? In je na to temo je tudi bomo pogledali. No? Dajmo pogledati torej, prvi posnetek, ki ga je torej, pripravil gospod Anton Komat. Semena so temelj prehranske suverenosti vsakega naroda. Jaz tudi, ko imam predavanje za kmete in poudarim to, da lahko imajo 200 konjski traktor ali pa 200 hektarov zemlje, če ne bodo imeli svojih semen, potem so odvisni od dobave teh semenskega materiala strani korporacij, ki pa lahko dajo semena ali pa ne. Torej, če ne bojo dobavlje, predvsem tisti, ki niso poslušni korporativni logiki, potem se lahko znajdemo v velikih težavah. Slovenija je ena od centrov biodiverzitete še vedno, zato je izjemno dragocena, da vse te stare tradicionalne varietete kulturnih rastlin ohranimo našim potomcem. Nujno je treba podpreti vse te mreže zbiralcev, reševalcev ali pa varuhov semen, ki v Sloveniji kar narašča ta mreža. Mislim, da niso potrebni veliki denarji, učinek bo pa izjemen. Kaj ti morate vedeti, da vsaka lastnost, ki ima neka stara sorta, se meri v tujini v desetinah milijonih dolarjev. Kakšen komentar, kako je kaj občina Trbovlje tukaj, kako si kaj ti semeni, pa tako, si kaj kmetice? Ja, ne. Po mamini strani sorodniki prihajajo iz severovzhodnega dela Slovenije in kmetujejo, so kmetovalci, tudi ko je mama je odraščala pravzaprav na kmetiji, taki ogromni in tudi jaz sem kot mejhna preživljala poletje tam pri stari mami in je bilo čudovito. Res delali smo vse, žel pšenico, trgate, okoline, koruzo spravlja in tako naprej. Imeli so vse sorte živali, tako da mi je to zelo blizu. Kar se tiče pa kmetovanja, pa prihajam pač iz občine, kjer imamo bolj hribovito področje, imamo več gozdov. Ne? Smo ena izmed občin, ki je v deležu zelo poraščena z gozdom, tako da teh pridelovalnih površin niti nimamo toliko, kolikor, kot sem rekla prej, nekak severovzhodni del države. Je pa to zelo pomembno, absolutno, no, to, kar je gospod. No, ampak pa so pa Trbovlje pljuče Slovenije, ne? Ja, točno tako. Če imajo, ne, tu gozdov pa tega, ne? Ja, se pravim, včasih so nas s to težko industrijo povezovali, te težke industrije zdaj že nekaj časa ni več, tako da se to tudi čuti na kvaliteti zraka, na kvaliteti bivanja, ki je čedalje boljša in jaz upam, da bo tako ostalo in da bomo šli v to smer, bom rekla, trajnostnega razvoja, na katerem tudi veliko delamo od kolesarskih poti do spodbujanja ljudi, pejte raj peš kot z avtom. Do tega, da obnovljivi viri energije. Zdaj imamo celo mi električni avto na občini. Električne postaje, vsako leto še kakšno novo postavimo. Tako da želimo iti v tej smeri, hkrati pa dokazujejo vsa ta naša podjetja, da se da, da ni samo tista močna umazana industrija, ampak da je industrija tudi kaj drugega. Absolutno. Jo, koliko mi je všeč, kakšen odgovor. No. Wow, res si rojena za tole. Mislim, da bo o vodi oziroma o zemlji še kaj prašal, dajmo preveriti tisto o vodi, pa dajmo pogledati še tale komentar gospoda Antona Komata.
Slovenija je v vodnem stresu, preko to priznamo, prej bomo začeli rešiti ta problem. To torej pomeni, da imamo poleg večje pojavnosti suš, poplav in upada talne vode, tudi porušen vodni režim pokrajine. In ker je ta vodni režim pokrajine izjemno povezan z gozdom, torej lahko rečemo, da reka teče skozi gozd, moramo pri posegih v prostor upoštevati, da je mladi gozd izjemno velik porabnik vode, stari gozdovi so pa kot goba, ki zadržujejo vodo v pokrajini. Mislim, da je to treba zelo upoštevati pri prostorskem načrtovanju posegov v prostor občin, kjer ste župani. Trbovlje so kar bogate z vodo, ne? Ja, glede vode pa res. Se vse iz hribov steka v dolino, pod Mrzlico, to že desetletja in desetletja znajo povedati tudi tisti, ki že dolgo so med nami, da je hrib zelo poln vode, tudi z drugih področji je veliko. Tako da, mogoče bomo kdaj pa še kakšno polnilnico vode odprl. Evo. Wow, pa ljudje hodijo kaj na izvire, pa to je kak izvir tam? Ja, izvirov je kar nekaj, se imamo tudi, bom rekla, bolj ali manj celotno območje občine zdaj dobro pokrito z vodovodi, nimamo teh težav, kot jih imajo mogoče podeželske občine še vedno, tako da pri Mitoškem slapu je tudi zajetje vode za mesto, odkudar se črpa potem voda v mesto. Tako da, ja, zaenkrat lahko potrkam, da s tem nimamo težav. Kdaj si bila pa nazadnje na Mrzlici? Mislim, da kakšne 3 tedne nazaj. A res? Ja. Ker veš, kaj sem videla zmedva? No. Ker jaz grem pa za vikend sem velika to Žalcu in jaz grem iz Žalske smeri na Mrzlico. Jaz pa iz Trboveljske. Ti pa iz Trboveljske. Lej, pa se lahko na vrhu dobiva. Sej velikrat tako, naj povem, ker imam tudi nekaj kolegov iz Celja in se potem na Mrzlici srečamo. Tako da, dobrodošla in ljudno vabljena, da se tole zmenimo, pa na vrhu naše Mrzlice, ki podebatiramo. A ja, vaše Mrzlice, se pravi, je ne, vaša ne, Mrzlica ima pa tako za... Mrzlica, ne, vi se kar smete, ampak je zanimiva zgodba. Planinska koča je v lasti Trboveljskega društva, ja. Cesta v enem delu je v lasti in gre po Preboljski občini, območje, kjer pa hiša stoji, ta postojanka, ki je torej v Trboveljski lasti, je pa Žalska občina. Kada, to je eno sožitje treh občin. A res, ja. V bistvu zakompliciran, ampak na koncu važno, da se ljudje premikajo pa da kam grejo. Točno tako, ja. To se mi zdi, da je zelo pomembno. Boj, da je tvoja ekipa na občini, da ste tak mladi pa to, no? Ja, bom rekla, mladi, starejši, dobra kombinacija, no? Ja. In se mi zdi, smo se kar ujeli in dobro sodelujemo med sabo. Bom rekla, ti, ki so bolj zdaj na novo prišli, bolj vlečejo naprej neke zgodbe, ne, še tiste velike energije, starejši pa z nekimi svojimi izkušnjami, znanjem, ki ga imajo, tiste stvari, ki jih mi mogoče ne vemo iz preteklosti, pa nam oni. Kaj pa za upokojence se dogaja? Zadnjim smo imeli z Novega mesta gospe, tlele, cel studio je bil poln, to so delale rožce, take, drugačne. Tega je ogromno. Mislim, da imamo celo več kot 100 društev registriranih. Veliko je raznih pevskih društev, potem društev v sklopu društva upokojencev Trbovlje, potem društvo kmečkih žena, ne, je tukaj le z menoj, tudi moja kolegica, ki je članica tega društva. Aha. Tako da ogromno nekih društev, da ne govorimo o športu, ne, če se športa lotimo. Tako da jaz mislim, da noben mu ne more biti dolgčas, če se odloči, pa če ve, kaj bi red počel. Mhm. Tako da tudi vljudnovabljena, če bi želela kaj od tega sprobati, ni problem. Jo, z veseljem, a veš, da se spomnim, da čeprav pa, tak se mi zdi, da ljudje se malo kar norce delajo iz občine Trbovlje, ne? Ja, se, mislim, da upam, da bomo prišli počas malo z koncu tega, ne, tudi kak Audič pa Bizovičar in tako naprej se mi zdi, da je kar nekako priročno je rata v Trbovlje, ampak po moje bi zdaj bi bil čas, da se tudi ona dva kje oglasta, pa da malo pogledate, da iz tistega slike, ki ona dva imata še v glavi, je zdaj mečken malo drugače. Verjamem pa, da bo še bolj drugače, vsako leto boljše. Tako da, ja tudi njiju pričakujem kdaj na obisku, no. A ja, tako. Pričakuješ? Upam, ja. Pa boj, da jaz sem slišala, da, da veliko mladih pride tja, pa si ustvarijo dom, pa to, da je to kar tak popularno, pa to, ne? Ne, tako bom jaz rekla, upam, no, da bomo tudi te trende v to smer zdaj spreminjali, je, opažamo tudi to, ampak morate nekaj vedeti. Stvari pri nas, če ste v Ljubljani, veste, kako je vse drago, od stanovanj in tako naprej, tudi življenja. Pri nas a to ti zdaj nam govoriš kot ljudem, ker prosim mene vam ne tika. Pravim, vam vsem. Mislim vikat. Ja, vam vsem, pa vašim gledalcem, pa gledalkam. Ja. Je pri nas bistven cenej. Kvaliteta življenja vsakič
bom rekla, z vsakim letom boljša. Imamo od teh zelenih površin, ki zdaj bomo tudi rekreacijske namene prenavljamo in smo začeli od fitnesa na prostorem do tekaških prog in tako naprej. Tudi za tek na smučeh? Ne, toliko pa še nismo daleč prišli, ker je problem snega, ne? Ker aha, če snega ni, ker smo vse tako nizki. Je pa zdaj začelo obratovati zopet v zahvalo, moram reči, se zahvaliti smučarskemu društvu Trbovlje. Tudi mlada ekipa je skupaj stopila in usposobila zelo znano presmučišče v teh naših zasavskih koncih Medvednico, ki v teh dneh obratuje in je kar gužva. Morate kar malo počakati, če se želite odpeljati gor in potem spustiti dol. Ja, dom vidiš, ker tole tlele pa moram povedati, sem bila zadnjič na Celjski koči, kjer naj bi imeli urejeno tekaško progo, pa sem prišla tja, pa ni bila že 14 dni zihar ne urejena, no, sem bila kar malo razočarana, ne. Ja. Ampak se mi zdi, da recimo, ne vem, župan, ne, prej smo se hecale, ne, ker ti imaš tak balkonček, ne, pa so šli na balkon, pa so kaj povedali, ne. To ne vem, no, ampak ja, je pa balkon? Recimo, ne, tako včasih imamo, ne, v glavi pa to, ne. Dan se mi zdi pa, da je to vse neki bolj tak pa internet, pa Facebooki, pa te zadeve. Ja, hitreje gre, ne? Včasih so po moje rabili en teden, da so jih obvestili, kje bojo nastopili, pa imeli govor, potem so imeli govor, so vsi čakali, zdaj pa tega ni treba. To pa danes lahko svoje sporočilo razširiš v parih sekundah, pa ga bojo večje število ljudi tako je lahko prebralo. No, to je v bistvu zelo fajn, lahko tudi ni, ne? Ampak mi vzamemo to kot dobro. Ja, zdaj pa eni župani to uporabljajo, drugi ne. Tako da. Vi prva so to uporabljate, ne? Ja, tudi občina imamo približno skoraj da 5000 sledilcev, kar je za tako občino kar veliko. No, in no, danes jih boste imeli še več. Hiter, dragi gledalci in gledalke, hiter pejte stisnati všeček na občino Trbovlje. Res imajo fajn županjo, jaz jih že dolgo časa poznam. In pa napišite oziroma objavite na naši Facebook strani tudi, česa si vi želite v svoji občini. In verjamemo, da bomo tukaj dobili tudi kaj posluha in lahko potem skreirate v svoji občini kaj finega, tašnega, kar je seveda dobro za življenjski slog. No, hvala ti za tole darilo, ne? Ja, ni malenkost. Ne morem verjeti, da si mi selfie stik prinesla, ne? Elej, no, rekla, da te poznam, ampak se mi je zdelo, da to bi bilo pa v redu darilo. Ne, pa veš, zaradi naših gledalcev. Sploh pa zaradi oddaje, da so te lahko malo poselfirali. Ja, ker mi zdaj imamo tudi, ne, občinstvo v živo, lahko se ljudje prijavljajo, ne. In jaz mislim, da moramo mi zdaj enega, hvala ti za vse, jaz mislim, da moramo en selfie narediti skupaj, no. Dejva, no, najprej midve, najprej midve. No, pa dejva, kako bova, takole. Takle? Nekaj izkušenj že imava. Tak? Evo, zdaj pa pridite, no, pridite še vsi ostali, da en selfie naredimo. To boste objavili na vaši Facebook strani. Ja, absolutno bomo. No, dajmo pa pogledati, kako bo tole na Facebook strani. Evo, no, vsi niso hoteli pride, tudi v redu, ampak Maja. Takle, takle moram, veš, kaj ima dolgo palco si tole prinesla. Čekaj, moram malo zrihtati, takle. Zdaj pa bo, ne. Evo, smo vsi. Ne, Trbovlje! Ja, je! Hvala, evo, pa en pomahnem. Še ena? Takle še ena? Mi smo se poselfirali. Hvala lepa, občanke, prebivalke občine Trbovlje. In hvala lepa tebi, Jasna. Res sem navdušena, da si prišla. In sem vesela, da te poznam. Res hvala si fajn ženska. Zdaj, da te objavim. No? Hvala za povabilo, res. Meni je tudi veselje in sem bila zelo vesela, ker sem začela spremljati to oddajo. Se nekaj pogledal mojo kolegico. Je zdaj iz radija prišla pa na televizijo in ti tudi to zelo paše. V vseh teh letih, jaz tole pa ti tamle, kaj pa veš, mogoče bova pa bova čez par let, mogoče boš pa kandidirala za predsednico. Ja, ja, veže. A to bi? Ne. Ne bi? Trenutno nimam teh želja. Ne vemo pa nikoli, kje se bomo srečali čez 10 let. Kdo ve? Ok, v redu. Življenje pač pa, do takrat pa verjetno bova že kaj noseče, ne? Ja, po moje bova vsaka, ne, ne bo tako, bo že tako po moje, ne? Aha, ja, ja, ja. Upam, bote videli. Živjo. Srečno. En žakelj, ne, v katerega gre 10 kil oreščkov sibirske cedre, dobi 1000 rubljev, za enako velik žakelj čage pa 10 tisoč rubljev.